Kako na gospodarski zbornici Slovenije ocenjujete novega ministra za gospodarstvo, kaj gospodarstvo od njega pričakuje? No, gospodarstvo ima definitivno veliko upanje v ministra s tem zadržkom, da vemo, da so razmere v koaliciji zelo pestre in upamo, da bo novemu ministru gospodu Počivalšku uspelo premakniti zgodbo na drugi tir, ne na ta prvi tir, ki pomeni dodatno zadolževanje in še hazardno ravnanje z javnimi financami. Pričakujemo, da se bo izkazalo, ali bo novemu ministru, ki prihaja iz gospodarstva, uspelo uveljaviti glas gospodarstva in da ne bo novih obremenitev.